Danes je z nami Kuža, ki zelo rad razmišlja in tudi filozofira, kar lahko vidimo po njegovem nagubanem čelu. Ja, čisto, čisto vsakeč, ko nekaj vidi oziroma ga nekaj zanima, tak naguba čelo, tak da vsakeč deluje, ko je ten pravi mislec. Ja. Zaradi tega nič manj privlačen? Ne, zaradi tega je ravno bolj privlačen. Ne, da. Vsi, ki razmišljajo, so vedno dobrodošli. Definitivno. Boljše tako, kot pa negubano čelo. Fit bi se malo umiril mogoče. Fit, pridi. Daj mirno. Pridi, bodi tukaj lep, pameten in prijazen. Tako vidiš, ja, lep, pameten, prijazen. Ok, trajalo je sekunda. Nobena se vnosti. Se znači, ne, hoče. Pa zdaj, ko bi račal na sprehod, bi pač račal. Nimam prave avtoritete. Je pa res, da pit spada med bolj problematične pse. Problematične pse zdaj ni toliko problematični, kot znajo biti psi problematični, ampak glede na to, da vseeno je pasma taka, ki je fejst samozavestna, seveda potem potrebuje tudi lastnika takšnega, ki ima že neke izkušnje, tako da zna tudi vse postopke in korake, kako je pač treba postopati pri malo bolj samozavestni pasmi, oziroma da nekaj veš o kušku.